Zlato drevo, ki tam raste. Zlato drevo? Indija, Koromandija? Ne daleč, to je dežela, ki pravijo Indija, Koromandija. Treba je samo stopiti tja in posejati zlato pod zlatim drevesom. Mjav! Zlato začne brzpeti in kliti. Eni noči izraste iz enega zlatnika 100. In lahko spet posejemo in izraste jih 10 000. In tako naprej. Mjav! Kje pa je ta Indija, Koromandija? Ja, če človek ne zna pot. Mi dva sva pravzaprav namenjena tja. Vsekakor. Kaj praviš? Kako bi vzela mladega moža s sabo? Ja, vzemita me s sabo tja, da gre v Indijo, Koromandijo. Toda, če hočemo kmalo priti tja, moramo takoj na pot. Nocoj bomo prišli k večjemu do kakšne pripolnjeni kobilici in tam prenočili. Joj, tako sem vesel, da sem vas poznal in da mi boste pomagala. Oh, to rada storiva. Z največjim veseljem, mladi prijatelj. Prav za res. Z največjim veseljem. Neverjetno, neverjetno, kako so nekateri otroci zelo.